Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Life Stories. Danes je z mano Naja, predsednica društva Mana Tahiti Slovenija, ki dejansko je registrirano v Kopru, ampak deluje v Ljubljani. Naja, z veseljem bi slišali tvojo zgodbo. Kako si začela s plesom, kje si prišla v stik z tahitijskimi plesi in kako se je potem nadaljevala ta tvoja plesna zgodba? No, moja zgodba z Ori Tahiti se je začela daljnega leta 2011 v Milanu. Tja sem šla na prvo delavnico, ki jo je vodila moja še zdajšnja učiteljica Amanda Mendoza, ki je to plesno zvrst v bistvu iz Mehike, od tam, kjer prihaja, pač prinesla v Italijo. Se je preselila in z njo je prišel ta plesni stil. In smo imeli enormno srečo, pač, da je to potem lahko delila tudi z nami oziroma z ljudmi, ki nas je to zanimalo. Tako da v Italiji je ona osnovala pač svojo šolo, svojo plesno skupino in jaz sem v bistvu to znanje prinesla v Slovenijo. Kje pa si sama izvedela prvič sploh za te tahitijske plese? Jaz sem pred tem obdobjem, ko sem začela z Ori Tahiti, plesala orientalski ples, dokaj aktivno, in v okviru enega projekta sem spoznala eno punco iz Milana, ki se je pač učila pri Amandi že to zvrst. In čisto spontano je bilo, ne vem, prid pa probi, in potem sem šla, ker rada probam nove stvari, stile, in mi je tako postalo všeč, da potem sem usporedno nekaj časa orientalski pa polinezijski, potem pa je prevladala ljubezen do Ori Tahiti. Kako se je pa potem prijel ta tahitijski ples, ker je dokaj neprepoznan pri nas v sami Sloveniji? Prepoznavnost še zdaj recimo ljudje ne vejo, kje je sploh Polinezija. Tako da, ko opisujem to, s čimer se ukvarjam, najprej geografsko opredelimo. Polinezija, Tahiti in tako počasi gre. So ljudje, ki poskusijo, pa jim pač se ne poistovetijo. In zdaj v bistvu po 3 letih, odkar imam društvo, smo se nabrali taka majhna skupinca 8 plesalk. Tako da so res redne na tečajih in potem mi pač nastopamo, širimo to pač svojo ljubezen do tega. Ja, seveda, in delavnice prirejam. Tako, tečaje imamo pa enkrat tedensko. Zdaj tečaj imaš v Ljubljani, delavnice pa kdaj tudi v Kopru, ali? Ne, zdaj sem samo na Ljubljano pač vezana, in tukaj pač vse se dogaja tu. Super. Ker sem se tudi preselila in je tudi logistično lažje. Si pa gotovo tudi že obiskala Tahiti, v živo spoznala ta ples, nam mogoče malo zaupaš, kako je tam, ta skupnost njihova? Tahiti sem prvič obiskala 2014, torej po 3 letih intenzivnega študija z Amando, in je rekla, da, tudi sama sem potem začutila, da pa zdaj pa res moram iti tja, pač odkjer ta ples dejansko prihaja. Ona je v bistvu zelo dobra v tem, da prenese stvari in tako, ampak je treba absorbirati z vsemi čuti pač to okolje, odkjer ples prihaja. Tako da šla sem tja, se šolala na umetniškem konzervatoriju in še pri drugih učiteljih. Tako individualne ure sem vzela, pa čim bolj posvetila ta čas izobraževanju, tako da je bilo kar intenzivno 1 mesec. Ko sem šla pa drugič, leta 2017, je pa bilo to daljše potovanje, za dobre 3 mesece sem bila tam. Tako da sem še malo nadgradila in potem se ti začne odpirati zanimanje tudi za druga področja, ker prej niti nisem si mislila, da me bo to zanimalo, glasba, jezik tahitijski, kultura, zgodovina na splošno. A pa so kot plesalci in tudi na splošno to zelo odprta kultura, sami veliko plešejo, vsi znajo ta ples pri njih, ali je to tudi zelo bolj ozka skupina? Pri nas je recimo tako družba narejena. Ples je ena taka dejavnost, ki jo pač
te lahko veseli in to delaš, Ja. ali pa pač ne, si totalno anti. A ne? Ja. Tam je pa že v kulturi to. Ja. Da je Vsi večina. so tako zelo muzikalni, ritem imajo, se mi zdi že kar neprirojen, ampak po mojega niso še totalno izgubile. Ne? Tako da živijo v takem okolju, da se ta plesnost in muzikalnost avtomatsko razvijajo. No. Ja. Kaj pa v Evropi je dosti tega ali je slučajno, omenila si Italijo, seveda pri nas tudi? Ja. Je Potem tudi je tle kje še drugje? Francija, ki je v bistvu normalno, ker je pač Francoska čez Polinezija. tako. In v Španiji je en tak manjši community, to je pa to. Aha, Ja. okej. In Slovenija. Ja, tako da Si nas se postavlja širi. na zemljevid. Ja. Kakšna pa je danes tvoja plesna rutina? Kako pogosto plešeš, treniraš? So tudi kakšni plesni večeri za Tahiti, da greš ven plesati to? Ja, v Polineziji ja, v Sloveniji pač plesnih večerov ni. Oziroma za letos je plan, da naredimo svojo prvo samostojno produkcijo. Super. Drugače pa ja, plešem doma čim več, kar se da. Poleg tega, da pač plešem, imam tudi redno službo, tako da je treba tudi tukaj malo narediti balans. Kolikor se pa da, ja, vadim sama in seveda pač v okviru tečajev se pripravljaš na tečaje, moraš stvari sprobati tudi sam, seveda ne boš kar nekaj učil. Ja. Tako da ja, probam čim bolj konstantno vsak dan, pa tudi če samo 5 minut povaditi, iti čez osnove. Tudi kdaj zaigrati na kakšen instrument, zapeti karkoli, tako da sem v stiku. No. Kje pa mogoče vidiš zase trenutno še potem kakšne izzive za razvoj naprej v tahitijskem plesu ali tudi kakšnih drugih polinezijskih plesih? Zaenkrat je Ori Tahiti pač zvrst, ki jo postavljam v ospredje in nudi mi ful široko polje raziskovanja. Tako da željo imam, da grem še enkrat, mislim, večkrat še na Tahiti, ampak naslednjič, ko grem, bi šla še za malček dalj časa, da lahko nastopam na njihovem festivalu, tem letnem festivalu, kjer pač nastopajo in tekmujejo tudi pač šole in da grem čez cel ta proces učenja, od izdelave kostumov, nekaj malega sicer že pobereš pa se naučiš, ampak tam si pa res od začetka do konca, od vse pač narediš sam in se učiš od jezika do interpretacije pesmi, do učenja ritmov, ne vem, vsega, kar paše zraven v ta festival v bistvu. Koliko časa pa traja tak festival? To se dogaja julija, vsako leto in je to, dajmo zdaj reči tako, v Rio de Janeiro, ko je februar, namenjen temu festivalu, je tako na Tahitiju. Takrat se pač dogajajo vsi tradicionalni, recimo športi, aktivnosti, tako je prav posvečen kulturi, na splošno. Ni samo ples, pač vse ostalo. Ja.